Skoraj neopazno je poniknila medijska vest, da je Ljubljanska občina vzela koncesijo zasebni lekarni, ki skoraj desetletje deluje v Mercator centru. Samovoljno, brez razlogov, ki bi denimo izhajali iz kršitev lekarniške etike ali pravil poslovanja. A zakaj se sploh ustavljati ob tem navidez drobnem, partikularnem problemu? Ena poteka gor ali dol, kaj se to tiče državljanov. Nasprotno, gre za čisti primer zlorabe monopola, ki v temelju uničuje svobodo podjetništva. Tržni tekmi podjetja znižujejo ceno produktom in povečujejo njihovo kvaliteto, da bi nadkrila tekmece, od česar imajo na koncu korist vsi državljani. V primeru Ljubljana pa se mestne oblasti znebijo konkurentov lekarne Ljubljana tako, da konkurenci vzamejo koncesijo in jo poskušajo izgnati z trga. Na ta način je rimski cesar Neron zmagal na olimpijadi leta 65, potem ko je prisilil tekmece, da so se pred tekmo umaknili. Preprečevanje monopolov je sicer ena temeljnih postavk demokracije. V Evropski uniji je pred leti komisar za konkurenco oglobil Microsoft v višini milijarde globe, ker je multinacionalka zlorabljala monopol pri programski opremi. Podobno je še pri tem ravnala ameriška administracija. Kako pa v Sloveniji? Je Agencija za varstvo konkurence izdala milijonsko globo Ljubljanski občini zaradi monopolne zlorabe odzema lekarniških koncesij? Je zasedala vlada in sprejela ukrepe, po kateri bi občinam, ki so same lastnice lekarn, odzela pristojnost, da podeljujejo koncesije, saj so evidentnem naskrižju interesom. Nič in nič. Občinski monopoli in cehi postajajo prepoznavna značilnost slovenskega gospodarstva. In to ne v srednjem veku, ampak v 21. stoletju.